ja. Cenjena družba, spoštovana Slavenka, dovoli, da morda še jaz dodam neke misli. Pa bi se morda vrnil 35 let nazaj, če dovoliš. Namreč, Anka, nas nekak vežejo, seveda boljše z Roziko, veliko te vezi, ko se takrat, seveda zelo mlada punca, končala v osnovni šoli, svojo cenjeno mamo, seveda pokojnim očetom, prišla v mini market Zlatoličje in se začela seveda takrat učiti za trgovko. Ponosen sem pa, da sem bil tudi jaz takrat del tega procesa. Bi rekel, en mali mentor. In ko danes ugotavljam, tudi tvoje sredinje kolegica, seveda malo pozneje, ugotavljam, da pravzaprav iz tega marketa, malega v Zlatoličju, je šlo kar že danes, bi rekel, sen Abrahamov. Kar je tem mi seveda ponos tudi. Nekaj je vas ostalo v trgovini, zveste trgovini, nekaj pa seveda so se poiskale. Drugo delo in pa tudi Anica Čelanova, ki smo nas tem lepem ambijentu, je tudi, bi rekel, začela in končala tiste korake v Zlatoličju. Seveda ta delovni proces za takratne čase je bil drugačen kot je danes. Morda celo bolj pozitiven za to vrstna dela. Namreč, kot prvi letnik učenke, seveda drugi letnik nekje do polovice, ste pravzaprav s prvim dnem že sodelovali in delali s strankami. Kar je pravzaprav že takratnem socializmu to usmerjeno izobraževanje spremenilo, kar je škoda, danes je tudi velika škoda, ker pravzaprav prihajajo trgovci z kabineta, kot temu rečemo prek računalniku, ne. Vi ste pa bi rekel neposredni tisti kontakt, subjektivni kontakt, ki se pravi z stranko in je bilo to nekaj zelo pozitivnega. To je eno, tako mlada, bi rekel, se socializira sredino in to spoznava. Drugo je seveda to, da drugi in tretji letnik, sem bi podaril tretji letnik, ste samostojno upravljala dela, ali delikatesi, ali na področju sadja, predvsem po blagajni. In je tudi velika pomoč bila takrat trgovini, namreč nisi potreboval kadra trgovskega toliko, ker so učenke pravzaprav ogromno naredile. Ne? In ti si bila sigurno med njimi ta, ki si, bi rekel, to delo res temeljito, vesno upravljala Anka in smo bili kar ponosni na tebe, kot tudi na ostale, ki so seveda upravljale ta dela v Zlatoličju. Da pa seveda Anka ni bila samo, bi rekel, marljiva, pridna učenka, je bila tudi velika, velika športnica. To morda še del te družbe ne pozna. Prosim, daj nam pauz. In seveda, v časih je bilo razpredeno sindikalno delo, predvsem na športnem področju veliko in ker trgovsko podjetje Klas je seveda zaposlovalo takrat okrog 600 delavcev, od tega seveda 90% žensk, ker moški v prehrambeni trgovini je bil takrat pravzaprav vzorec, tak smo rekli. In seveda ta tekmovanja, ki so se vršila v okviru tega podjetja, v športni liniji, se je Anka kar hitro pridružila, so bili razpisi, tudi Lidija, pa še katera iz tega konca, pa seveda z Maribora postale okolice. In moram reči, da na tekmovanjih, ki je bilo v pristanu Mariboru plavanje, seveda je Anka osvojila prvo mesto. Bravo! Da, mislim, da služe in pravila to. Drugo seveda je potem tudi bil tek na 100 metrov, normalno, ko so se deliko med sabo pomerile punce, dekleta in ženske in Anka je daleč, daleč zapustila svoje drsnice zadi in zopet osvojila prvo mesto. No, seveda, da smo, bi rekel, tistem času potem tudi proglasili športnika leta normalno in mislim, da je bilo leta 1981, ko je Anka bila med 600 članske kolektivo, športnica leta klasa, leta 1981. Da je pa seveda to bilo nekako bolj obeleženo, smo tudi imeli, bi rekel, tudi smo bili počaščeni za tisti čas, mlajša generacija, mi morda malo starejša, da doben drug ni podelil to
prečudovito nagrado športnice klasa leta 1981 kot sam Leon Štuki. In Anka je imela to čast in priložnost, da je prejela že v tistih časih od tako znamenitega, ali pa bi rekel, največjeg športnika vseh časov Slovenca Leona Štuka. Seveda, Anka, nekaj teh spominov imaš ti doma, ampak naš vaški atelje, seveda pri Jožeku, smo nekako potegnili ven, pa te naj krasi, mogoče ta spomin. Po tebi takrat pred samo podelitvijo teh dveh pokalov da Leon Štukl, pa dovolj, Anka, da ti to izročim. Evo, izvolj, Anka, to je tak tvoj spomin, ne? In da lepo hrani trajni spomin. Seveda, to je bil tisti čas, bi še marsikaj lahko rekli, pa da ne bomo zdaj opredeljevali vas s tem. Bi pa rekel, da seveda ta sreča je tudi prenesla tako, da je Anka seveda spoznala našega možakarja vredo spodne kote, to se pravi Marjana, in prišla, bi rekel, te prečudovite družine stvari. In sta seveda Anka in Marjan danes nepogrešljivi člen spodnega kota. To je bil samo del, kar je ekipa prikazala prej. Seveda Anka sodeluje tudi v tem, se bo danes na svoje dni, ne? Tako da vse stransko seveda je univerzalna in Marja pri vseh teh naših, bi rekel, preditvah. Naj se bo martinovanje, naj se bo bilo kakšno prezovanje, z veseljem nekako sosedi pridemo skupaj, kegljanje, pravo Jože, hvala za pomoč. Skratka, Anka, vse tisto, kar je bilo zrečeno morda zadnje tri tedne od tvojega samega praznovanja do danes, naj se te uresniči. Želimo ti mnogo, mnogo srečnih, zdravih, uspešnih dni v poslovnem in privatnem življenju. Hvala lepa, Anka, za vse.